Vseh 5 smučarskih centrov na Pohorju je Zavodom za turizem Maribor Pohorje še pred začetkom smučarske sezone združilo moči v prvih skupnih promocijskih aktivnostih, v okviru katerih so pripravili skupno promocijsko zloženko, ki nakazuje težnjo k združevanju Pohorja pod skupno blagovno znamko. V bistvu je to začetek, ki sledi tudi slovenski strategiji, kjer nas seveda Maribor in Mariborsko Pohorje vključujejo pod Alpsko regijo in Pohorje kot celotna krovna znamka nekako zagotovo mora vključevati vseh 5 smučišč, ki jih zaokroža Pohorje in prva zloženka je le izraz, kaj v bistvu lahko naredimo, če se združimo. V podjetju Marprom, ki upravlja največji smučarski center na Pohorju, vidijo začetek skupnih promocijskih aktivnosti tudi kot prvi korak v uvedbi skupnih smučarskih kart. Praviloma tisti, ki se odločajo za nakup sezonskih kart, so tako zagreti smučarji, da ponavadi grejo še vsaj enkrat, če ne dvakrat, smučati tudi drugam ali v druge smučarske centre v Sloveniji in praviloma v tujini. Zato s temi potezami delamo samo dobro, torej vsem, ki živijo na Mariborskem in tudi ostalih delih Pohorja, torej hotelirjem, ostalim ponudnikom turistične in gostinske ponudbe. In prepričan sem, da bomo slejko prej dosegli tudi dogovor z ostalimi centri na Pohorju o smiselnosti takega sodelovanja. Smiselnost skupnega nastopanja in tesnejšega povezovanja smučarskih centrov na Pohorju vidijo tudi manjša smučišča. V pari dneh se lahko dogovorimo za štajersko smučarsko sezonico, za karkoli drugega, če je potrebno in seveda vsak se pač mora zavedati, da če seješ, potem boš žel, če ne boš sejal, tudi ne boš žel in k temu je potrebno seveda zagotoviti tudi primerna sredstva. To je pa tisto, kar se v Avstriji, v Italiji ali pa na sorodnih učinkovitih smučiščih že desetletja dogaja. Mi trebamo to samo prinesti v naš slovenski prostor in ne vidim nobenih ovir. Možnosti, ki jih prinaša povezovanje, je ogromno. Kar se tiče promocije, pa zagotovo vidi tudi Zavod za turizem Maribor Pohorje možnost, da se blagovna znamka Visit Pohorje promovira tudi skozi Visit Maribor Pohorje in da ta znamka Visit Pohorje na neki pohorski ravni združi vseh teh 5 smučišč. Namreč le tako bomo v bistvu lahko se promovili na višjem nivoju in tudi, če bomo seveda vključili v skupne digitalne promocije, naredili maksimum od maksimuma. Združevanje in predstavitev Pohorja pod skupno blagovno znamko bo nedvomno prispevalo k večji prepoznavnosti in bo hkrati povečalo povpraševanje gostov po Pohorju, tudi izven smučarskih sezon.